9 čez peto, poslušate cel šov domov s polovico Denis Audičova. Ole, Lara, tvojih 40 ur se je ravno kar začel, stara. Si že 30 sekund. Zdaj sem v bistvu dobre vole, ko se je 40 ur začel. Tako ni več pričakovanja. Da se rešiš tega. Čekaj, ona vidi New York, ona vidi sebe. Ja, New York. V bistvu imam eno vprašanje. Ja, povej. Jaz sem zdaj začela o petih. To pomeni, da zaključam v Denis Audiču 10 čez 9, recimo. Denis Audiču, pa bo ne boš zaključila. Bi težko zaključila, no, ampak deva. Roškar je že hotel, pa sem tudi rekel ne. Ok, Lara, to je to, drži se. Ja, se bom klej z vama, ne? Ja, se. Si želi v New York, zato se je prej podala na 40-urno popotovanje brez spanja. Lara mora oddelati še dobrih 35 ur in je sama za mešalno mizo, oziroma je klepač malenkost na pomoč. Malo moraš dati muziko zdaj dol. Aha, oj. Dobar večer, jaz sem zdaj za mešalko. Večkrat se medam, kako bi videl vse te gumbe, pa ful jih je, no. A si gledala kdaj Star Trek? Ne. Nisi videla tistih komandnih plošč noter v vesolskih ladjah? Ne, a bi mi kje prav prišlo do ne, to? Ne, ne, vidiš, ne, pa, ne, ne, ne. Pa pa že vse eno. Sonce moje. Kako bi po letih ocenile moje najbližje sodelavce? Jaz bi deželako dala 44. 44 let. A ste videla, koliko je stil? Dobro, ampak to je lahko na prevara. Veš, to te lahko zavaja. Ok, kaj pa Jana? 43. Tok bi dala Jani. Jani bi dala en let manj kot deželako. Oziroma, mogoče bi dala 40, no. Kaj pa Denisu? Ja ne vem. Aha, ok, Lara mi kaže, da nekaj kar povišam leta. Da še kažem jaz. Še ena ura in se začne Denis Audič show, to pa je skor že Lara Tošič show. A? Konkurenca in the making, ali kako se temu reče. Ah, Denis, si že po konc. Dobro jutro. Kaj pa če ga pokličem? Kaj če mislim, grem da si lost tak prasec, kot je on do tebe bil zdaj 14 dni, eh? Ne, jaz je... Perči. Tebe rik tam potovanje v New York, ti... Pa jaz nisem noč rekla. Kaj ti govoriš doma? Jaz nisem noč rekla, jaz sem tebe porada. Očitno ti nekaj doma govoriš. Noč rečem. Bomo se še potem. Tukaj so... Pehtarji! Brava na lamek, lek, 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 hočeš li limu čokoljar? Jo se hočem brez njo meškar. Bo kar ni prepustila. Malo mi jasno bilo je, da z njo nič ne bo. Pa da ti bo sladolet v spominu za zmeri ostavne. Evo, malo pa nekaj za Lizala bi. To, evo, zdaj imam za preobleč. Super. Tri, dva, ena. To me deli. Sam še 20 ur. Si pa jaz zdaj dam možnost, da izbereš pesem, ker si v službi dneva. A res, čak, jih vam bi zdaj tisto one way or another. I wanna get you. Ja, jaz ne vem, ki sta Anja pa Ruši, pa jaz sta šla oba dva na WC in tukaj sem zdaj sama z Urško. Tako da bom super, tebe... Super, si se znajdla, ja. Lara, bravo. Probaj čim manj razmišljati. Industrial, kaj te pride pač na misel? Ok, gremo. Koliko je člano skupine Fehtarji? 4. Koliko cesko ma krava? 2. 4! 4, ja, sorry, čak! Lara! Pa možla sem jo, kva se ljubi Jezus! Kaj je smisel življenja? Nar. Ja, meni tudi drugače, Lara, kepca, jaz mi sežem. Ja, ti se rodes, ti tak fajn. Lara, dance tonight. Ja, ti kar plešaj, sredno čedi, prav plešit, lepo desko, po pultu, vse posod. Ja, mogoče bom pa res, le. Ja. Vem, da mi uspelo bo, prinesel ti zvezdo bom to. Prideš po 40 urah domov in te na kauču s poželjivim pogledom zavit samo v brisačko, čaka Harry Styles. Kaj narediš? Spat grem. Rade! Enostavno, odbojka ti je jasna, a ne? Ja, sem da nam okej razbil. Ne, ne, ne bom. Maš ta osnovni odboj, evo. Ja, nižje, malo nižje moraš, samo. A smo to mi naredili? Ne, ta razpuka je že bila. Okej, okay, tako. Oh. Pa čakaj, a ja tako smaš? Aha. Pa ne padeš. Tako moraš biti, okej.
ure pol enih. Jaz mislim, da lahko to reče, koliko imaš ti velike juške, stara? Pač res. A kje jaz lahko šla tam? Ti jih lahko šla. No, ti pricem. Oh. To smo ne moraš vsega zagrabiti. Kjer je melone, stari. To je besedo, ki je stara. A ne, kjer je redo, ne? Tri, dva, ena. Lara potuje v New York. Kako je dobro. Kdo, a? Ni mi bilo dobro čas. A upaš ostati budna še 40 ur, pa dobiš še karto za nazaj iz New York. Stari, to mora ni se. To se šteje tudi povratna karta. Ne, piše samo New York. To je res trgačo. Ah, hecam se, vada. Dobro, redu, ne, stari, ne bi zdaj. Zabave. Na Radio 1.si.